ena medalja in štiri plakete. Po poteh Jakoba Aljaža. Dodana vrednost za vse. Najprej komunala, potem gradnja. Hidrant ni samo postrežna trgovina. Likovno obarvan konec tedna. Lovska družina Medvode, občinski prvak. Lepo pozdravljeni. Pred dobrimi 20 leti je občinski svet sprejel odločitev, da je 6. julij, dan, ko se je leta 1845 v Zavrhu pod Šmarno goro rodil Jakob Aljaž, duhovnik, planinec, skladatelj in predvsem zaveden Slovenec, najbolj primeren dan za občinski praznik. Pred 16 leti je občinski svet sprejel odlok o priznanjih, pred 15 leti imenoval prvo komisijo za izbor nagrajencev in se leta 2003 prvič sestal na slavnostni seji, ki je postala stalnica, ko so razkriti tudi občinski nagrajenci. Danes torej praznujemo. Občinski svet je imel v čast prazniku občine Medvode včeraj slavnostno sejo, na kateri so podelili tudi medaljo in priznanja zaslužnim občanom oziroma organizacijam. Več o tem v prihodnji oddaji, tokrat pa kratek povzetek z prireditve, ki je potekala na mestnem trgu pred poslopjem občine Medvode. Javni zavod Sotočje Medvode je v sodelovanju z občinsko upravo v skladu s pravilnikom o protokolarnih obveznostih pripravil letošnjo slavnostno sejo občinskega sveta Medvode. Slavnostna seja je vsakokrat tudi priložnost, da se občina Medvode zahvali posameznikom in društvom, ki so s svojimi dejanji ali večletnim delom pripomogli k boljšemu življenju občanov ali pa ponesli ime občine v druge kraje. Priznanja grejo vedno v prave roke, delno že po zaslugi tistih, ki predlagajo, delno seveda tudi zaradi dobrega dela komisije. Jaz sem vsako leto, kot rečeno, vesel vseh tistih, ki priznanje prejmejo, tako tudi letos vse nagrajence tako ali drugače poznam in vem, da niso samo ta dela, ki so navedena, samo tista, ki se jih potem da v obrazložitev zapisati ali pa na hitro prebrati, ampak gre tukaj za cel sklop ali pa raje bolje, če rečemo, za kar eno tako življenjsko usmerjenost teh ljudi, teh organizacij, ki kjer je srcem delajo za to, da gre naša skupnost naprej. Za leto 2016 je Komisija za priznanja, katere člani so predsednik Roman Veras, ter člani Marjeta Žebovec, Mojca Trnovec, Danica Tršan, Metka Orel, Štefan Hrovat in Miha Šuštršič, odločila, da bodo podelili štiri plakete in eno medaljo občine Medvode. Za enkratne dogodke občina Medvode podeljuje medalje in tokrat je za ureditev vadbenega prostora pod Šmarno goro, poleg tega pa tudi za 95 let aktivnega delovanja skoraj da brez prekinitve, pomoč in sodelovanje v lokalni skupnosti, medaljo občine Medvode prejelo prostovoljno gasilsko društvo Spodne Pirniče Vikrče za vrh. Medaljo je v imenu društva prevzel njihov predsednik Boštjan Kobe. Plaketa občine Medvode se podeljuje za dosežke in dolgoletno izjemno uspešno delo na področju gospodarstva, družbenih in drugih dejavnosti v občini Medvode, ki so bistveno pripomogli k dvigu kvalitete življenja na območju naše lokalne skupnosti. Plaketo občine Medvode je za svoje delovanje tokrat prejel jahalni center Kmetije Janhar, predvsem kot zahvalo za izjemno sodelovanje z lokalno skupnostjo in to na več različnih področjih. Ob jubilejni 70. obletnici zelo uspešnega delovanja ter kot priznanje za veliko vključenost v lokalno okolje je plaketo občine Medvode prejela Kmetijska zadruga Medvode oziroma v njenem imenu predsednik Janez Šuštršič. Za svoje izjemno bogato kulturno udejstvovanje in veliko vlogo pri medgeneracijskem povezovanju je plaketo občine Medvode prejela tudi Agata Trojar, kulturna ustvarjalka, ki živi na Zgornji Senici. Bogato kulturno udejstvovanje je prineslo plaketo občine Medvode tudi Francu Bonči, dolgoletnemu predsedniku Kuda Smrednik, pritrkovalcu in človeku, ki ima zelo pomembno vlogo v skupnosti, kjer deluje. Več o prejemnikih občinskih nagrad pa, kot rečeno, v prihodnji informativni oddaji. Vse od leta 1997 dalje smo se na soboto, ki je najbližje 6. juliju, torej rojstnemu dnevu Jakoba Aljaža, zbrali na slavnostni akademiji
pred njegovo rojstno hišo v Zavrhu. Letos smo to tradicijo malce spremenili in se zbrali že minulo soboto. Gre za prireditev v čast Jakobu Aljažu z najdaljšo tradicijo v naši občini in z najbolj utečenim programom slovesnosti. In nič posebej drugače ni bilo tudi letos, ko je organizator Akademije Gorniški klub Jakoba Aljaža praznoval tudi 20 let obstoja in delovanja. Le da so tokrat poleg častnih znakov pohodnikom za prehojeno Aljaževo pot od doma do doma, podelili še posebna priznanja ustanoviteljem, somišljenikom, zunanjim sodelavcem in podpornikom kluba in plakete, tistim moralnim in finančnim podpornikom in tistim z najdaljšim stažem aktivnega delovanja. Slavnostna akademija organizacije Gorniškega kluba Jakoba Aljaža poteka že vse od leta 1997, tokrat na torej že 21-tič po vrsti, zadnje leta predvsem pod okriljem občinskega praznovanja. Tudi zato so se odrekli morebitnemu strankarskemu predznaku. Spomnimo, še ne tako dolgo nazaj sta bila slavnostna govornika Milan Zver in Janez Janša, zadnje leta pa le še predstavniki občine, tokrat podžupanja Darinka Varovšek, ki je zbrane, kar precej nas je bilo, pozvala k posnemanju Jakoba Aljaža v njegovi goreči ljubezni do domovine, delavnosti, poštenosti in predanosti skupnemu dobru, da torej cenimo tudi nove pridobitve. Posnemam ga v tej njegovi goreči ljubezni do domovine in na najboljši možni način delujmo skupaj, s spoštovanjem drug drugega, izmenjavo mnenj s močjo argumenta in ne z argumentom moči, in postavljanje v ospredje blaginjo države in naše lokalne skupnosti pred lastne osebne interese. Opazimo napredek, pohvalimo, kar je dobro, in mislimo pozitivno ter iščimo rešitve. In vsak dan naj se začne z mislijo, kaj dobrega lahko še storimo. Položila je lovorjev venec Kenny izmed replik Aljaževega stolpa vrh Triglava, skupaj s Tomažem Misom, predsednikom Gorniškega kluba Jakoba Aljaža, ki letos praznuje 20 let delovanja. Predvsem je v veselje to, da ogromno pohodnikov to našo Aljaževo pot prehodi, to je dejstvo. Poleg tega, vidite, zopet je vreme, ponoči je dežval, 20 let imamo že sonce in mislim, da nas Aljaž kar mehen z roko pokriva, kar se tega tiče, tako da ta prireditev dejansko uspe, je lepa, predvsem pa zavedna. Zavedajmo se, da smo Slovenci, da nam je Aljaž ponudil Slovenijo in moramo častiti tako osebo, kot je Jakob Aljaž. Ob tej priložnosti so se medvoški gorniki s posebnimi priznanji zahvalili ustanovnim članom kluba, med drugim pobudnikoma za ustanovitev kluba posthumno Antonu Lahu in Gašporju Modicu, ki je bil tudi prvi predsednik kluba vse do leta 2001. Zahvalili so se tudi najbolj delovnim in aktivnim članom vodstvenih organih, med drugim tudi doktorju Ivanu Vivodu, velikemu poznavalcu zapuščine Jakoba Aljaža. Predstavnikom ostalih gorniških klubov in zvez Skala, v katero so vključeni ter zunanjim sodelavcem in podpornikom, med drugim tudi nastopajočim, ki vsako leto sooblikujejo program slovesnosti, pa tudi televiziji Medvode, ki o njej poroča. Spominskimi plaketami pa so se zahvalili številnim za dolgoletno in predano delo v klubu ter moralno in finančno pomoč klubu. Med drugim tudi Aljaževemu nasledniku, vdovjem Francu Urbaniji. Absolutno en sam človek oziroma dva ne moreta organizirati oziroma narediti takih prireditev oziroma takih dogodkov, tako da ogromno je tudi sponzorjev, ogromno je tudi sodelavcev, ki so sodelovali tukaj zraven, skupaj z vami, televizija Medvode. Tako da, kaj pa vem, a že 20 let, staramo se. Na slavnostni akademiji so tudi letos že 19. zapored podelili častni znak vsem tistim gornikom z cele Slovenije in tudi prek meje, ki so v lanskem letu do konca prehodili naenkrat ali po delih celotno spominsko Aljaževo pot od doma do doma, ki se začne v Zavrhu pred njegovo rojstno domačijo, se nato povzpne na Šmarno goro, vodi prek naslednjih 20 spominskih točk po 6 gorskih vrhovih, 8 planinskih postojankah, 8 cerkvah in župniščih in se zaključi v Aljaževemu domu v Vratih. Skupaj je 24 spominskih točk, ki so jih medvoški gorniki opremili s
spominskimi oznakami in žigi za potrditev opravljene poti, ki jo je v vodniku slikovito opisal Janez Kocjan Janko, idejni oče poti. Ja, res je, 19. je bilo letos. Naslednje leto bo 20. Spremeno bi veliko. Več ljudi bi pelo sabo, kada gremo. Ampak drugega pa res ne. Ni. Jaz mislim, da smo takrat, ko smo zastavili to pot, smo se zelo veliko pogovarjali in smo jo nekako razdelali, da gre res po vseh tistih krajih, kjer je Aljaž delal, bival, živel, v njih pisal, so se mu dogajale stvari, predvsem v gorah in v hribih. Tako da ne bi. Jaz mislim, da je, hvala Bogu, bilo srečna roka takrat, ko smo delali in smo naredili zelo lepo pot. Katere točke se vi osebno najbolj veselite? Prve in zadnje. Prva mi da spodbudo, zadnje mi pa da zatošenje za celo pot, ki sem prehodil. V vseh teh letih je pot prehodilo natančno 672 gornikov, uštevši 23 tistih, ki so letos prejeli častni znak. Grejo enkrat, grejo večkrat, vem, da nekateri grejo kar pogosto. Imamo tako zveste, da so že tudi več kot 15-krat prehodili pot, večina pa to naredi enkrat, no. Velika večina. Naredijo to v enem letu, v večjih letih? Zopet odvisno. Večina jih dela to več let. Tako, od 3 do 4 leta, ker je pot tako lepa, da je na katere točke treba iti večkrat. Ne? Med tistimi, ki so tokrat prejeli častni znak, so tudi naši občani. Ponovno zakonca Štefanije in Milan Petači iz Gornjih Pirnič in to za že 16-krat opravljeno spominsko pot. Marjana in Janez Poljanec iz Spodnje Senice, ponovno Tatjana Burgar iz Bil in Tomaž Mis iz Zavrha, ter prvič tudi Ana in Marjan Bregar iz Vikrč. Koliko časa sta potrebovala za tole pot? To pot sva midva raztegnila na veliko let. In kateri del vam je bil mogoče najbolj pri srcu? Ja, on, ki je bolj v hribih, okoli Triglava. Je pa sicer posod lepo, kamor človek gre, ni, da bi samo na Triglav hodil, a ne? In je prav lepo v vsakem delu domovine. Triglava se pravzaprav izogibamo zaradi gužve. Povejte, sicer hodite veliko po teh naših hribih? Zelo veliko, ja. Kar veliko. 108 različnih planinskih poti, transverzalnih imamo do zdaj, oziroma 185 s ponovitvami. No, za tokratni znak moram povedati, da je trajal cirka 5 let. Vmes sem naredil v enem, ko so ostale poti, tiste poti oziroma za znake, ki sem jih pridobil, ampak lansko leto sem mogel, oziroma v letošnjem letu sem mogel izpolniti še 2 vrhova, to sta Bradovška baba in pa Golica. To mi je še manjkal, ne, poleg vseh teh vrhov. Tako da sem se mogel potruditi kar precej, čeprav zadnje čase imam kar malo težave za koleni, tako da hrib je zelo slaba stvar, ne, za to zadevo. Ampak mi je kljub temu uspel, no, tako da sem ponosen na to, da sem ga izpolnil. Upam, da naslednje leto še enkrat v celoti. Spomnimo, več kot 300.000 evrov je občina Medvode že namenila za nakup in popolno delno tudi nestrokovno obnovo rojstne hiše Jakoba Aljaža. Pa vendarle še ni padla čisto končna odločitev, čemu naj bi služila in koliko sredstev naj bi še namenili za njeno opremo. Ima pa znanega upravljavca, javni zavod Sotočje. Dejstvo je, da brez gorniškega kluba oziroma nas sosedov tukaj, vključno z mojim bratom, te hiše verjetno ne bi bilo. Kar se tiče pa samega delovanja rojstne hiše Jakoba Aljaža, bi bil mal skeptičen oziroma bom raj tiho. Lahko bi bilo veliko boljše, ne? Pač kakršno je stanje ta trenutek in mislim, da se bo v kratkem roku oziroma v letošnjem letu tudi usposobila v ta namen, kakršnem je bil načrt. Predvsem smo želeli, da bo to živa hiša, ne muzej. In da se dogajajo noter različni dogodki. Na Slovesni akademiji pred rojstno hišo Jakoba Aljaža so tokrat nastopili dramski igralec Pavle Ravnohrib in ljubiteljski igralec domačin Zvone Nagode. Folklorna skupina in orgličari Kuda Oton Župančič Cora, mešani pevski zbor Jakoba Aljaža iz Medvod,
in povezovalka Anica Horvat iz kulturnega društva Pirniče. Dogajanje pa se je ponovno prestavilo še na vrh Šmarne gore, kjer je Franc Urbanija daroval sveto mašo. Dobra novica letošnjega leta pa je, da je do rojstne hiše vsaj speljana dostojna pot in urejen javni vodovod in da so zagotovljena prva javna parkirišča. To soboto bo prav tu zaključek tudi treh pohodov od Jakoba do Jakoba, od treh cerkva svetega Jakoba vse do rojstne hiše Jakoba Aljaža v Zavrhu. Prav na današnji dan smo bili povabljeni tudi na železniško postajo Medvode. Ne sicer, da se kam odpeljamo za sam občinski praznik, ampak na slovesno odprtje njene nove podobe. Po novem bo predana v skrbništvo in upravljanje javnemu zavodu Sotočje. Saj v njem že pol leta deluje tudi turistično-informacijski center, ki je prevzel tudi prodajo vozovnic. Gre za pilotni projekt slovenskih železnic, javnega zavoda Sotočje in seveda občine Medvode, ki je tudi najbolj odprla mošnjiček. Tak, zelo prijeten je pogled na pilotni projekt slovenskih železnic javnega zavoda Sotočje Medvode in seveda občine Medvode, ki je v večji meri financirala obnovo precej zanemarjene železniške postaje in v zameno dosegla dogovor o souporabi objekta, v katerem je nove prostore dobil tudi turistično-informacijski center. V revitalizacijo tega dela Medvodje občina Medvode prispevala okoli 60 tisoč evrov. Skupaj z javnim zavodom Sotočje je uredila notranjost objekta, skupaj s podjetjem Slovenske železnice pa okolico objekta. Ja, gre za sodelovanje med Slovenskimi železnicami in občino Medvode. Občina Medvode je vse skupaj vložila v ta projekt okrog 60 tisoč evrov, obnovila zunanjo fasado, znotraj turistično-informacijski center, najprej prostore, zagotovila vso opremo, zgradila kolesarnico, naredila prvi pitnik, poskrbela za zasaditev in ureditev okrog same, ampak ker ne gre za nepremičnino, ki bi bila v naši lasti, smo v najemni pogodbi za turistično-informacijski center to pobotali z najemnino za mislim, da skoraj naslednjih 10 let. Slavnostni trak je županu občine Medvode na Smoletu in skupini otrok iz počitniškega varstva pomagal prerezati pomočnik direktorja slovenskih železnic Miloš Rovšnik. Še prej pa sta, tako kot tudi direktor javnega zavoda Sotočje Medvode Gora Zrenko, podpisala sporozum, s katerim je objekt prešel pod okrilje slednjega, torej zavoda. Dodana vrednost tukaj v tem projektu je po mojem praktično vse, kar se je dogajalo znotraj tega projekta. Pomembna stvar je, na katero sem neizmerno ponosen, verjamem, da se to tudi vidi. Medvode smo prve v Sloveniji. Prvi v Sloveniji po enem dobrem projektu, po pilotnem projektu sodelovanja s slovenskimi železnicami, v eni ideji, kako nadgraditi eno precej zapuščeno stavbo, prepeljati eno novo vsebino, ki ne služi samo turistom, ampak služi tudi našim občanom. Tako da to je stvar, na katero sem zelo ponosen. Potem je gotovo to, da smo uredili en prvi stik. Turist, ki pride, ali če pride z avtobusom, ali pa če pride z vlakom v Medvode, bo opazil železniško postajo. Če pride z vlakom, še toliko bolj, ker mora iti mimo. In zelo pomembno je, ne prvega vtisa, prvi vtis narediš samo enkrat. In če je ta urejen, če je ta lep, potem bo tudi turist z drugačnimi pričakovanji. In ravno tako niso, kot sem rekel, samo turisti, tudi za naše krajane in občane gre. Čez jutraj čakajo vlak pred eno urejeno železniško postajo v turistično-informacijskem centru, kjer lahko gledajo lokalno televizijo, kjer lahko zamejo lokalni časopis, kjer dobijo vse oglase, potem s tem delamo tudi eno lokalno identiteto. To je korak naprej, da železniška postaja kot prvi kontakt uporabnika, ki pride v kraj ali pa ob tega krajana, ki gre na pot, je to objekt, ki mora biti del kraja in mora dobiti vsebino kraja. In ker vemo, da na eni strani se pač malo postaje nekako kadrovsko zmanjšuje, se modernizira, je to primer, kako lahko postaja na novo zaživi in da dodano vrednost kraju in širši okolici. Vložili smo vsak polovico sredstev, v zelo kratkem času smo uredili vse potrebne dokumente, se dogovorili za prodajo vozovnic, tako da seveda je to vzorčni primer, kako je potrebno sodelovati. To sodelovanje tudi pomeni to, da se kreirajo vozni redi skupaj in nam je najlažje, če prepoznamo skupaj neko idejo, ki je za vse dobra, tako da tukaj smo odprti.
Iščemo dejansko vsakega turista. Tudi zavedamo se, da dejansko tudi turisti lahko pridejo in ostanejo med vodah po železnici. Slovenske železnice so izrazile pripravljenost in interes za dejansko skupno sodelovanje in skupaj smo razvili ta projekt, da dejansko smo na voljo z vsemi informacijami že na samem mestu, to je železniški postaji, in dobijo vse informacije za medvode. Vendar veselimo se še sodelovanja v bodoče, ker skupaj bomo razvijali določene programe, določene projekte. Kot rečeno, turistično informacijski center v obnovljeni železniški postaji Medvode deluje že od 5. januarja dalje. Poleg dosedanjih vsebin, ki so zaznamovale njegovih dosedanjih 20 let delovanja, je prevzel še nove storitve, ki predstavljajo revitalizacijo železniške postaje. Prevzel je prodajo vozovnic, trenutno le za notranji promet, vstopnic za prireditve, spominkov in daril, izposojo koles ter posredovanje informacij občanom in turistom, ki v vedno večjem številu obiskuje našo občino. V novih prostorih je na novo urejena tudi čakalnica, kjer lahko potnik v prijetnem okolju počaka na vlak in pridobi aktualne informacije o dogajanju pri nas. Torej, železniška postaja, ki tu stoji od leta 1870, je dobila novo podobo. Infrastruktura pa? Vsi vemo, da bi bila prava rešitev, recimo dvotirna proga do Kranja, ki bi omogočila zelo veliko frekvenco dnevne migracije med Ljubljano in pa Gorenjsko in pa seveda tudi večji dotok turistov. Ampak potrebno je tukaj še vprašati investitorje, to je država, želje so, treba je pa seveda imeti denar. Ste se z vlakom pripeljali danes sem v Medvode? Jaz sem se z vlakom pripeljal v Ljubljano. Jaz se vsak dan vozim z vlakom, jaz sem že 40 let vozim z vlakom, ne samo po Sloveniji, in mislim, da se en tisti, ki je upravil z vlakom, res veliko kilometrov, in kar je pomembno, vlak je najboljše prevozno sredstvo, zaradi tega, ker je poleg varnosti ti omogoča, da med vožnjo storiš mnogo pametnih zadev. Sedaj pa še k zadnji redni seji. Člani občinskega sveta so na zadnji redni seji dokončno zavrnili osnutek občinskega podrobnega prostorskega načrta za nepozidano zemljišče ob vznožju Medanskega hriba v neposredni bližini hotela Medno. Lastniki zemljišč, ki so zazidljivo od leta 2004, torej še vedno ne vedo niti kaj, še manj pa kdaj, če sploh kdaj bodo lahko zidali. To je že drugi zavrnen osnutek v zadnjih 5 letih. Argument 15 svetnikov, ki so osnutek zavrnili, je najprej komunalna oprema celotnega območja, potem šele novogradnja. Dejstvo je, da je to območje ob neposredni bližini hotela Medno zazidljivo zemljišče in da se ureja z občinskim podrobnim načrtom. Nekdaj smo temu rekli zazidalni načrt. OPPN določa arhitekturne, krajinske in oblikovalske rešitve prostorskih ureditev, parcelacijo, etapnost gradnje, pogoje priključevanja objektov na komunalno infrastrukturo in ukrepe za varstvo okolja in kulturne dediščine. Če povzamemo, odločanje, ali se bo tu gradilo ali ne, ni več v pristojnosti občinskega sveta, ki je to priložnost zamudilo leta 2004. Seveda ne v tej sestavi. V tej sestavi občinskega sveta pa je bilo dano v odločanje le, kaj in kako se bo gradilo in očitno tudi kdaj. Dejstvo je, da bi to bila lahko učna ura za naš občinski svet pa za občino Medvode ob sprejemanju občinskega prostorskega načrta, kjera zemljišča kvalificiramo v zazidljiva zemljišča in kakšna je tam komunalna opremljenost. To bi se mi morali spraševati. To je poanta, o kateri bi se mogli pogovarjati. Zakaj je leta 2004 to postalo zazidljivo? Z vsem spoštovanjem do lastnikom, pa kdorkoli je zaradi mene. Zakaj je to postalo zazidljivo, če imamo komunalno cele salte mortale, da zagotovimo osnovno infrastrukturo? OPPN Medno je po mojem mnenju bil tolikrat peglan, da se čudežev iz tega nares ne da. Se vsi vemo, kakšne so predpostavke. Tam tisto je, nekoč je občinski svet potrdil, da je to zazidljivo, zdaj pa nosimo posledice tega. Zdaj bo pa treba to na nek način, kot ste sama rekla, bi bilo najbolj tudi pošteno do lastnikov, da se jim pove, kaj je treba narediti, da bojo tam lahko zidali. A se bomo iz tega kaj naučili? Dvomem, ko gledam, kakšne pritiske nekateri izvajajo pri sprejemanju občinskega prostorskega načrta.
Pred 5 leti je torej še prejšnji sestav občinskih svetnikov in kar nekaj od teh je tudi v tem sestavu v obravnavo dobil občinski podrobni prostorski načrt za izgradnjo sodobnega turističnega centra na tem območju. Na severnem delu območja naj bi podjetje Alkor zgradil apartmajski hotel s 93 nastanitvenimi enotami in 95 parkirnimi mesti v garaži, na južni strani obstoječe ceste pa center dobrega počutja oziroma popularno wellness center v 2 objektih, v katerih bi izvajali programe sprostitvene telesne aktivnosti, medicinske storitve, kongresne dejavnosti in gostinsko ponudbo. In zakaj je takratni občinski svet potegnil zavoro, ker se je izkazalo, da je bil podrobni prostorski načrt napisan zgolj po željah podjetja Alkor, torej potencialnega investitorja v apart hotel, ne pa tudi v željah fizičnih lastnikov južnega dela, kjer naj bi zrastel center dobrega počutja. Da tega ne nameravajo graditi v take obliki, je predstavnica lastnikov južnega dela jasno povedala na takratni seji sveta in občinski svetniki so ji prisluhnili. Vprašanje je, če se danes ta ista predstavnica ne tolče po glavi, saj je takrat osnutku bistveno bolje kazalo kot danes. Težnje po stanovanjski gradnji pa so v preteklosti za to območje urejanja že obstale in take želje so bile dejansko zapisane tudi v tem osnutku podrobnega prostorskega načrta, usklajenega med lastniki južnega in severnega dela, ki so ga občinski svetniki dobili v presojo konec lanskega leta. Na severni strani območja, ki ima sedaj drugega lastnika, se je šlo podjetje Alkor že v stečaj, so želeli zgraditi 6 prostostoječih objektov. Na južni strani, kjer je lastnikov več fizičnih oseb, pa 7 prostostoječih objektov. Občinski svetniki naj bi zacementirali le, kako veliki in visoki naj bi bili objekti in približno, kako naj bi izgledali. In zakaj je tokratni občinski svet zategnil zavoro? Tokrat zaradi dileme, kakšno obremenitev bi novih 13 objektov, ki lahko v končni fazi pomeni tudi 36 družin, kar je sicer najmanj 3-krat manj kot v prvem osnutku, pomenilo za obstoječo komunalno infrastrukturo, ki jo na tem koncu tako rekoč ni. Vaški vodovod ne zadošča niti za obstoječe krajane. Kanalizacije ni, problem so meteorne vode, dotrajen most in še bolj dotrajena cesta in še pomankanje šolskega prostora v osnovni šoli Preska. Zato so decembra dokončno odločanje prestavili na tokratno sejo, dokler ne dobijo določenih pojasnil. Vsako sejo nekaj novega zahtevamo. In jaz mislim, no, da je tudi že malo neresno z naše strani, da jih toliko časa puščamo v tem, da ne vejo, pri čem so, da jim ne znamo konkretno povedati ali pa se opredeliti. Pripravljalec je osnutek namreč dopolnil s hidrološko-hidravličnim elaboratom, ki ga je izdelalo isto podjetje, kot je izdelalo poplavni karti za občino Medvode in ga dopolnil s predlogom ukopanega zadrževalnika meteorne vode. Župan Nec Mole je zastopil stališče, da je občinska uprava naredila prav vse, kar je bilo v njeni moči, kljub temu, da so strani lastnikov in njihovih pravnih zastopnikov prihajali drugačni impulzi oziroma že kar grožnje. Torej, objekti bojo priključeni na javno vodovodno omrežje, napajali se bodo iz vodovodnih virov iz Ljubljane. Upravljala jih bo komunala Kranj. Kanalizacija, moramo biti vsem zelo egzaktni, vse novogradne na območjih, kjer je po aglomeracijah predvidena izgradnja kanalizacije, so trenutno, če ljudje gradijo pa v Medvodah pri zdravstvenem domu, v Mednem ali pa kje drugje, morajo narediti MKČN-je. Ko pa bo enkrat izgrajena kanalizacija, se bojo vezno mogli priključiti gor, a bo to MKČN star pol leta ali bo star 10 let, pa tudi vedeževalka ne ve, če smo čisto iskreni. Tam imamo projekt, to sem že na seji decembra povedal, projekt za nov most. Mi imamo v naših NRP-jih za leto 2019 predvideno rekonstrukcijo ceste od mosta do meje gor. Zakon o urejanju prostora govori o tem, da je to pač prvinska naloga občine, da opremi komunalno zemljišče in da se potem gradi. Ampak pač praksa je drugačna, občina nobena to ne zgradi, redko katera, ampak sam kapitalne stvari, take stvari se pa vedno zgradijo ob projektih. In prejšnji investitor si je zračunal, da se mu to splača. Ne? On zgradi svoje objekte in je sposoben zgraditi še tisti del komunale, ki je bil takrat načrtovan. Ena možnost je, da se pač v času, zdaj, če bi šel ta projekt naprej, pa pride javna razgrnitev, se pravi še en čas za nek razmislek, da se pač
poskuša oceniti, kakšni bi bili ti stroški za eno postavko, za drugo postavko, za tretjo postavko, da mi vsi vidimo, o čem se pravzaprav pogovarjamo. Razen Alenke Žavbi-Kunavar in Dragana Đukića so vsi ostali razpravljavci menili, da so dana zagotovila strani pripravljavca občinskega podrobnega načrta premalo in da bodo dvignili roko za šele takrat, ko bo to območje dejansko komunalno opremljeno. Ne le za novo graditelje, ampak tudi za ostale staroselce. In takšno stališče so še bolj goreče zagovarjali po sledečem izvajanju predstavnice lastnikov. Vem, da ste vi to pač podedovali, da je to obljubil nekdo drug, ampak odgovornost za to, kar se bo zdaj naprej pač dogajalo s tem projektom, je nedvomno vaša. Ne? In tukaj se ne da zgovarjati, to je obljubil nekdo drug, pa je tak njemu, a ne? Ker ste pač zdaj za vse te zadeve pač odgovorni vi. In ja, postopki lahko, da so vsi pravilno speljani in na tem mestu, ja, tožba ne bi šla v tej smeri, ampak v smeri odškodninske odgovornosti pač, a ne. Mi pač na to, kaj bo s komunalo, šolo, cesto, težko odgovarjamo. In jaz sem zadnjič res županu rekla, da meni enostavno preostane, če bo danes to zavrnjeno, samo možnost stavke, medijev, in tožbe. In da ne želim v ta projekt vložiti niti minute svojega časa več, niti enega evra denarja. Ja, po svoje je potrebno pač razumeti tudi lastnike zazidljivih zemljišč, ki že 13 let čakajo na podatek, kaj in kako lahko gradijo. In dejstvo je, da sedaj grdo gledajo tiste, ki za to stanje niso krivi. Bodo pa lahko krivi, če in ko bodo dobili jeseni, upajmo v presojo predlog novega občinskega prostorskega načrta. Tokrat so občinski svetniki namreč dali jasen impuls, da ne bodo podprli gradenj tam, kjer območje ni komunalno opremljeno. Lokalna akcijska skupina za mesto in vas, ki združuje javne in zasebne organizacije ter posameznike na območju šestih občin osrednje slovenske regije, med drugim tudi Medvode, je v decembru objavila prvi javni poziv za izbor operacij za uresničevanje ciljev, ki so zapisani v strategiji lokalnega razvoja. Za sofinansiranje projektov je bilo razpisanih 915 tisoč evrov sredstev. Na poziv, ki je bil odprt do sredine maja, je prispelo 16 vlog. Izmed njih pa je upravni odbor LASA potrdil 12 projektov, ki so izpolnjevali vse pogoje za sofinansiranje. V skupni vrednosti 520 tisoč evrov. Zadnji da pa seveda morata reči še Agencija Republike Slovenije za kmetijske trge in razvoj podeželja ter Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo. Lokalna akcijska skupina, ki je bila ustanovljena leta 2015 z namenom, da črpa evropska sredstva, združuje javne in zasebne organizacije ter posameznike na območju šestih občin, Domžale, Komenda, Mengeš, Trzin, Vodice in seveda občino Medvode. V decembru lansko leto je lokalna akcijska skupina objavila prvi javni poziv za izbor operacij za uresničevanje ciljev, ki so zapisani v strategiji lokalnega razvoja, poimenovani LAS za mesto in vas. Za sofinansiranje projektov je bilo razpisanih 915 tisoč evrov, od tega 395 tisoč evrov iz Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja in 520 tisoč evrov iz Evropskega sklada za regionalni razvoj. In res me čudi, da se občina Medvode temu ni posluževala že v prejšnjih finančnih strukturah oziroma finančnih perspektivah. In absolutno je tukaj kar nekaj denarja, tudi rezultati kažejo na to, da kljub temu, da je bilo kar nekaj projektov oziroma pravzaprav skoraj da vsi potrjeni, nismo počrpali vsega denarja oziroma ga ne bomo počrpali v tej perspektivi oziroma prvi polovici.
kar pomeni, da so pa vsi projekti, ki niso bili potrjeni, absolutno nastavljeni tako, da z morebitnimi dodatnimi izboljšavami lahko kandidirajo na naslednjem razpisu. Na poziv, ki je bil odprt do sredine maja, je namreč prispelo 16 vlog, ki jih je pregledala in ocenila komisija, upravni odbor LASA, v katerem poleg Jureta Galičiča sedita še dva predstavnika naše občine, Vanja Lučniškar in Milan Sobočan, pa jih je potrdil. Člani upravnega odbora smo pravzaprav obravnavali ocene, ki jih je podala strokovna komisija in iz teh ocen je nekako razvidno, da je rdeča nit podpore projektov, ki so zastavljeni širše, ki so zastavljeni med povezovanje akterjev, pa ne samo med občinami, ampak tudi znotraj posamezne občine. In če pogledamo rezultate, so te projekti, ki so zastavljeni povezovalno, rangirani više in bolje točkovani. Dovolj točk za sofinansiranje je zbralo 12 projektov v skupni vrednosti 520 tisoč evrov. In od tega je na našo občino odpadlo 163 tisoč evrov oziroma kar 31% predvidenih sredstev za sofinansiranje. V odobrenih projektih sodeluje več kot 30 različnih partnerjev iz javnega, nevladnega in privatnega sektorja. Potrjeni projekti pa prinašajo inovativne ideje in nova partnerstva, ki bodo prispevala k ustvarjanju novih delovnih mest, varstvu okolja in ohranjanju naravne dediščine ter razvoju novih storitev na podeželju. To so tudi deklarirani cilji zapisani v strategiji razvoja lokalne akcijske skupine za mesto in vas. No, na tržnici smo predvsem zaradi tega, ker je eden izmed projektov zastavljen tako, da bo naredil zopet en korak naprej k ureditvi tržnega prostora v občini. Predvsem gre projekt v prvi fazi za nakup, to se pravi fizično nakup stojnic, torej ko bo projekt tudi ureditve tržnice tako daleč, se ne bo treba s temi stvarmi ukvarjati, ampak bomo že pripravljeni za to. Seveda bomo tudi druge faze projekta lahko prijavljali v naslednjih razpisih. Zagotovo gre za izpostaviti še drug projekt, ki prav tako povezuje vseh šest občin, tako kot projekt tržnic, in sicer vzpostavitev spletnega portala, nekakšno turistično, športno, kulturnega, ki bo izpostavil najbolj značilne točke posamezne občine in jih hkrati povezal na zemljevidu v turistične, kulturne, športne poti. Iz naslova Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja naj bi se sofinansiralo 7 projektov, od tega jih je kar 6 vezano tudi na našo občino. Občina Medvode je torej nosilka projekta oživitev tržnic na območju vseh 6 občin in oblikovanja skupnega spletnega portala. Sodeluje pa tudi pri projektu načrtovanja in povezovanja kolesarskih in drugih poti, projektu ohranjanja mokrišč in projektu ohranjanja in oživljanja starih hišnih imen. S projektom Igrajmo se je na razpisu uspela še krajevna skupnost Tehovec in s projektom Smledniška noša krajevna skupnost Smlednik. Iz naslova Evropskega sklada za regionalni razvoj pa naj bi bilo sofinansirano 5 projektov. Občina Medvode je bila uspešna s projektom urbanega vrtnarjenja. Javni zavod Sotoče pa bo partner v projektu z naslovom Za vas, v okviru katerega se bodo izvajala različna podjetniška usposabljanja in izobraževanja. Seveda pa je končna potrditev vseh teh naštetih projektov na strani državnih organov. Naslednji javni poziv za izbor operacij, na katerem naj bi bil na razpolago približno 1 milijon evrov sredstev, bo predvidoma v začetku leta 2018. Do takrat pa se obetajo tudi določene spremembe razpisa. Že pri prijavi oziroma pripravi projektnih dokumentacij se je izkazalo, da marsikakšen posameznik ali društvo ali pa nevladna organizacija, kakršnakoli, težko pridobi vse ustrezne papirje ali pa pripravi vso potrebno dokumentacijo in tudi sama s svojim finančnim vložkom zelo težko sodeluje, kajti vsi vemo, da dobivajo nevladne organizacije ali pa društva ali pa kakorkoli sofinancirano dejavnost strani občine. In tista je namensko predvidena za določene projekte, ne za neke objekte oziroma projekte, ki so v oblaku, kar pomeni, da tista sredstva naj ne bi uporabljali za sofinanciranje LASA. Mislim, da bo do nekaterih sprememb prišlo tu, predvsem v koriščenju lastnega dela kot finančnega vložka pri projektih in mislim, da bo za društva to zelo veliko spremenilo.
Med projekti, ki so bili tokrat zavrnjeni, predvsem ker je komisija ocenila, da sta preveč lokalno zastavljena, sta tudi projekta javnega zavoda Sotočje, ureditev medvoškega spletnega portala in ureditev trgovine blagovne znamke od Jakoba do Jakoba v nekdanjih prostorih Tica, medtem ko projekta ureditev kopališča ob jezeru na reki Sori v Goričanah niti ni prijavil. Kajti vsem želimo tam narediti take posege, ki zahtevajo določena dovoljenja, ki pa niso kar tako hitro pridobljiva, zato bomo tudi s tem verjetno kandidirali na naslednjem razpisu. Je pa vesela novica predvsem ta, da je Nacionalni laboratorij za zdravje, okolje in hrano opravil meritve ustreznosti kopalne vode na tem območju in ugotovil, da je vzorec reke Sore skladen s priporočili o varnosti kopanja na naravnih kopališčih. Lahko rečem, da smo v zavodu Sotočje prepoznali seveda ta pomen vode tudi za razvoj turizma in je zagotovo razvoj naravnega kopališča ali pa vsaj ureditev naravnega kopališča eden izmed glavnih projektov tudi v prihodnje in nekaj je že bilo narejenega, lahko rečemo polovica prve faze ali pa tretjina prve faze, torej ureditev obale, ureditev nabrežine, dostop do vode in pa sedaj lepo poteka ozelenitev tiste zelenice, ki smo jo tudi posejali. Načrtujemo še tudi postavitev nekaj klopi in pa stojala za kolesa, tako da se bi vsi tisti, ki se bi radi ohladili v teh vročih poletnih dneh, lahko tudi kje sprostili, usedeli, ulegali in uživali v naravi. Še ostajamo na reki Sori, le dol vodno do Sotočja z reko Savo se bomo prestavili. Pred dvema tednoma se je namreč začela sanacija pragu na reki Sori. Končno bi lahko rekli, bo država zagotovila skoraj 500 000 evrov v poplavno varnost v središču Medvod, pa tudi, da bodo ribe, predvsem sulci, spet lahko prehajali preko jezu. 30 metrov gor vodno od Sotočja Sore in Save se nahaja jez z ostanki nekdanje ribje steze, ki je močno poškodovan in deloma podrt. Ribja steza zaradi poškodb ne opravlja svoje funkcije in ne omogoča prehoda rib, predvsem sulca prek jezu. Visoke vode so erodirale obe brežini na območju jezu. Z investicijo se bo obnovil in nekoliko znižal prag na reki Sori, sanirala ribja steza, obrežna zavarovanja in izboljšala poplavna varnost v centru Medvod. Na mesto praga stopnjo se bo zgradila drča s podslapjem. Potrebna sredstva za izvedbo investicije v vrednosti 500 000 evrov sta zagotovila Ministrstvo za okolje in prostor ter Direkcija Republike Slovenije za vode. Z manjšim deležem sodeluje tudi občina Medvode, ki bo prispevala slabi 34 000 evrov za levo in desno brežno zavarovanje s skalnimi izložbami ob reki Sori. Z ureditvijo tega dela reke Sore in povečanjem poplavne varnosti bo v prihodnje omogočena tudi izvedba drugih projektov v centru Medvod. Dela izvaja vodno-gospodarsko podjetje iz Kranja, ki je koncesionar za urejanje voda na območju Zgornje Save. Dela bodo potekala do konca letošnjega leta, potek del pa je v veliki meri odvisen tudi od vremenskih razmer, kar se je minuli teden že izkazalo. Nadzor nad deli izvaja Direkcija Republike Slovenije za vode. V zadnjih letih je Sora kar nekajkrat dosegla kritično raven, zato so se tako občani, ki živijo neposredno ob reki Sori, posamezni občinski svetniki kot tudi občina Medvode zelo trudili, da se nujno potrebna investicija uvrsti v finančne plane ministrstva. Zato so vsi toliko bolj veseli novice o zagotovljenih sredstvih in začetku del. Vse občane in mimoidoče v občinski upravi prosijo, da se ne gibajo in zadržujejo na območju gradbišča in da upoštevajo postavljeno opozorilno signalizacijo in navodila izvajalca. V občinski upravi opozarjajo tudi, da so v juniju zaznali povečano število nepooblaščenih odvzemov vode iz hidrantnega omrežja. Hidranti so namenjeni zagotavljanju požarne varnosti in niso nikakršna samopostrežna trgovina. Odvzem vode iz hidranta brez predhodnega dovoljenja je kaznivo dejanje. Zaklepanje hidranta pa ni dovoljeno, saj morajo biti zaradi zaščite in reševanja ob naravnih in drugih nesrečah vedno dostopni, v brezhibnem stanju in redno vzdrževani.
Z občine Medvode so prejšnji teden na medije naslovili poziv občanom, naj na telefonsko številko občine ali po elektronski pošti prijavijo nedovoljene odzeme vode iz hidrantov. Gre za perečo problematiko, zlasti v poletnih mesecih, ko primankuje vode in ko opozorila k varčnemu ravnanju z vodo pri nekaterih občanih ne zaležejo kaj dosti. Seveda so namenjeni izključno za gašenje požarov in upravljanje oziroma izvajanje drugih nalog zaščite in reševanja. In kakršenkoli odzem pitne vode iz hidranta je kaznivo dejanje. In pozivam občane oziroma morebitne očividce, da kolikor se to opazijo, zadevo dokumentirajo in lahko tudi anonimno pošljejo. Ker zopet teh kršitelje moramo ukrepati, ker vemo, da prihaja čas poletja, pitne vode primankuje in najmanj si želimo, da kdo ostane brez vode. Poleg tega pa, vkolikor bi nekdo želel uporabiti, oziroma ne morem reči, da bi želel, ampak uporaba pitne vode iz hidranta je možna le na podlagi predhodnega soglasja izvajalca javne službe, kar pomeni, da je treba izvajalcu sporočiti in oni potem dogovor sklenejo, kdaj, ki, koliko in kakšen je tudi obračun oziroma cena te vode. Ob nedovoljenih odzemih na hidrantih je nevarno, da ostanemo brez pitne vode tudi drugi občani, saj ta postane motna oziroma oporečna. Kot smo izvedeli, se je en tak primer zgodil nedavno v Žlebeh, kjer si je nekdo prilastil vodo zapolnjene bazena. Kršilca so odkrili in naj bi ga tudi oglobili. Na komunali Kran so nam v zvezi s tem skopo razložili, da so zabeležili onesnaženje vode zaradi nepooblaščenega odzema iz hidrantnega omrežja in da so občini posredovali poročilo. Z globo 800 evrov se kaznuje za prekršek pravna oseba, če uporabi vodo iz hidranta na javnem vodovodu. Z globo 250 evrov pa se za prekršek kaznuje posameznik. Tisti, ki bi si denimo rad napolnil večji bazen, naj se obrne neposredno na komunalo in se z njimi dogovori in sklene pogodbo. Kot smo izvedeli, bi napolnjenje večjega bazena stalo okoli 60 evrov. Sicer pa so v komunali Kran v zadnjih 5 letih ugotovili, citiram, zelo malo nedovoljene uporabe. Vsi ti primeri so bili zaznani zaradi strokovnega nadzora in tehnično izredno naprednih sistemov spremljanja porabe, konec citata. V komunali pravijo, da bodo z objavljenimi predpisi in nadzorom tudi v prihodnje take posege, ki imajo med drugim znak kaznivega dejanja, preprečevali. Vsak nepooblaščen poseg je problematičen, pa ne toliko zaradi količine, ampak ker pri tovrstnem odzemu pade tlak v sistemu oziroma se pojavi motnja pri oskrbi. Ob zapiranju lahko pride do onesnaženja sistema, če se na primer ustvari podtlak. Razmere se, kot so nam zatrdili na komunali Kran, na območju občine Medvode ne poslabšujejo, občane pa ozaveščajo o pomembnosti neoporečne pitne vode. Za komentar, kako nedovoljeni odzemi vplivajo na delo gasilcev, smo zaprosili Gasilsko zvezo Medvode, a so nas odpravili z odgovorom, da je za to problematiko pristojna lastnica, to je občina Medvode, in upravljalec, to je komunala Kran. V lanskem letu so sicer gasilci, kot je navedeno v poročilu poveljnika Gasilske zveze Medvode Francija Jarca za leto 2016, imeli intervencijo v povprečju vsak 5. dan. Opravili pa so tudi 86 prevozov vode. Civilna zaščita pa je lani dala na pregled ter testiranje 2 od 4 avtocistern za prevoz pitne vode. Letos so za testiranje predvidene vse 4. Javne hidrante vzdržuje izvajalec javne službe na stroške občine. Na vprašanje, katere so pregledali letos oziroma kateri že dolgo niso bili pregledani, pa smo iz komunale dobili odgovor, da po pogodbi z občino odpravljajo ugotovljene nepravilnosti na hidrantnem omrežju in vodijo evidenco izvedenih del. V
Minuli konec tedna je minil v znamenju likovnih ekstemporov. V soboto so likovniki ustvarjali v prijetnem ambijentu ob cerkvi svetega Jakoba v Hrašah, v ponedeljek pa so v rojstni hiši Jakoba Aljaža odprli razstavo letos prvič nagradnega likovnega ekstempora Aljaževina v organizaciji Kuda Jaram. Ob cerkvi svetega Jakoba v Hrašah so se v soboto zbrali umetniki po duši, ki so v sklopu letošnjega ekstempora ustvarjali umetnine, ki so jih v večernih urah na tem istem mestu tudi predstavili. Tema letošnjih umetnin se je glasila Razvalina povej, udeleženci pa so inspiracijo iskali v razvalinah smleškega okoliša. To je tretji zaporedni ekstempore v Hrašah. Tema je Razvalina povej. To je tisti grad tamle nasproti, smledniška razvalina oziroma kar smledniški grad, vzbuja precej domišljije in tega smo se držali. In vesel sem, da so se nam starejšim pridružili tudi mlajši slikari, otroci iz Hraš, ki so, kot vidite, kar lepo slikali tole staro razvalino. Poglejte, to je tretji ekstempore. Samostojen prvič, drugače je bil vedno povezan z Aljaževino. In tema, kot sem rekel, vemo, je razvalina, seveda pa so slikari slikali in slikarke, seveda slikali, smo slikali tudi druge teme. Recimo tudi tista, ki bo otvoritev na Aljaževi domači, stara sem vendar z dušo, pa tematika iz okolice tukaj, skratka, bilo je zelo zanimivo, veselo, krasna dela so nastala in poglejte, mi, kar bi pa rad poudaril, turistično društvo Hraše. Tukaj, kot vidite, je cirkuca, pa nič drugega. Danes vidite tukaj vse, od klopi, do vode, do veceja, do mis, skratka, vse so nam pripravili, da smo lahko v miru krasno ustvarjali. Čeprav je bil sobotni dan zelo vroč, pa to med ustvarjalci ni ustvarilo nezadovoljstva, saj je na njih pazil sveti Jakob. Čez dan je bilo vroče, zelo vroče. Večina smo ustvarjali v senci tele čudovite cerkvice. Seveda smo rekel, tele naše podlage za slikanje, to so platna in papir, premikali, kakor se je sonce premikal iz sence v zopet senco, če je to dovesena. Drugače pa, pogledajte, to je res čudovit kraj, veliko je motivov in neizmerne lepote. Sam projekt je bil organiziran strani Kuda Jarem ter turističnega društva Hraše, ki so, kot je bilo omenjeno, odlično organizirali celoten dogodek. Čez dan je bilo ustvarjalcem priskrbljeno vse potrebno, večerne ure pa so popestrili še smeški pritrkovalci. Na povabilo jarmovcev smo se udeležili tega hraškega ekstempora in prikazali, kako se pritrkava v zvoniku, sicer na manjše zvonove, ampak v bistvu se podobno pritrkava tudi v velikih zvonikih in z velikimi zvonovi. Po prečudovitih umetninah in po samem zadovoljstvu vseh udeležencev pa ni težko verjeti, da je bil celoten projekt odlično izveden. Odziv je bil pa, bi rekel, perfekten. Imeli smo se, pogledajte se, to je bistvo, zelo fajn, to je druženje, uživali smo in delali. Da smo pa delali in veliko stvar pa vidite po slikah. Izmenično. Eno leto je gostiteljica lovska družina Medvode, ki ima svoje strelišče v Logu ob reki Sori, drugo leto pa lovska družina Šmana Gora, ki ima strelišče v neposredni bližini svojega lovskega doma v Zavrhu. In slednja je bila gostiteljica letošnjega tradicionalnega strelskega tekmovanja za pokal občine Medvode. Gre za kombinacijo streljanja na glinaste golobe in streljanja z malokalibrsko puško na tarčo. In občinski prvak je, no, to boste vedeli po sledečem prispevku.
Tekmovanje za pokal občine Medvode, ki ga je prejšnji petek v čast občinskega praznika letos torej organizirala lovska družina Šmana Gora na svojem strelišču v neposredni bližini svojega lovskega doma za vrhu, se je udeležilo 22 lovcev strelcev, po 11 iz vsake lovske družine. Katera družina lovska je večkrat osvojila naslov občinskega prvaka? Po moji znani podatki naj bi to bila Medvode. No, žal je to tako, ampak ne škodga. Da streljamo, pa da tekmujemo, da se družimo, to je bistveno. Najprej smo preverili streljanje na glinaste golobe. Strelec stoji na določenem mestu in strelja na glinastega goloba, ki se sproži na njegov glas in poleti s hitrostjo več kot 100 km na uro, poljubno, bodi si naravnost v levo ali v desno. Strelec ima za vsakega na voljo dva strela. Potem razdre šibrovko, odvrže prazen patron in se postavi na drugo od šestih različnih pozicij. Najuspešnejši z vsemi 20 zadetimi glinastimi ploščki je bil pri gostiteljih Pavel Povše, pri gostih pa pričakovano Rajko Andrijašič z 19. Ja, ne vem, mogoče je res en tak poseben dan, danes niti ne treniram, niti pač, danes je petek in tekma in to je to. So dnevi, ko imaš dan, feeling bi rekel, pri nam v Medvodah, v lovske družini Medvode, je kar neki taki, ki znajo dobro streljati. Tako da danes je mogoče majhno srečka, kanček sreče bilo. No, tako da, to je ta prednost, ne? Drugi so tudi dobri. Tako da bomo videli, kaj bo do konca še. Ni še rešeno vse skupaj. Pri streljanju z malo kalibrsko puško na tarčo, dva strela na pet tarč, pa je v tem trenutku bolje kazalo lovski družini Medvode. Super veteran Lovro Korošec je zbral 96 točk, super veteran lovske družine Šmana Gora, Franc Barbič starejši pa eno manj. 95. Komentar današnje tekme, glede na to, da imate največ krogov v lovski družini Šmar? Ja, v lovski družini največ, ampak to 95 krogov na malokalibrski, moj lovski kolega iz lovske družine Medvode, pa 96. No, ampak oba dva nisva bila na najvišjem nivoju. Rekli ste 96 točk, to je za vas kaj? To je tak povprečen rezultat, ki ga leto streljam. No? Za pokal občine Medvode v streljanju pa vendarle šteje kombinacija obeh. Medtem ko je streljanje z malo kalibrsko puško na tarčo dejansko povsem športna disciplina, pa streljanje na glinaste golobe vendarle simulira lov na ptice. Lovcem, kaj bolj pomeni? 20 golobov ali tam doli stotka? Ja, eno in drugo, ne, globi bolj, ne, mislim, to bolj talice, tudi malo kalibrska, tudi kar pomembna, ne, za visoko divjata, ne, to je pa bolj za vrane, pa take stvari. Meni osebno globi so ljubši, ne, malo kalibrska je pač posebna varianta, ne, mislim, da so globi bolj zanimivi in tako. Atraktivno je na glinaste globe, drugače pa več uspeha imam pa na malo kalibrski. In 95 za vas pomeni kaj? No, pomeni, da letos nekako upadam v formi in je kar dobro, sem zadovoljen. Ja, gledajte, v svoji 12-letni dobi tega streljanja na glinaste golobe sem jaz relativno mlad v tej panogi. Ne? Tako da nekoč sem raj imel malo kalibrsko ali pa zračno puško, vendar je to bolj dinamična stvar, tle se nekaj dogaja, ne? Tam je bila statično, sediš pa gledaš pa čakaš, a boš kaj v strelu, pa ponovat fališ, no, to je to. Tle je pa le dinamika, ne, moraš biti malo bolj živ. Kaj je za vas ljubše, streljati na tarčo ali na glinaste golobe? Zdaj sem v preteklosti veliko strelil na tarčo, ker sem samo to tudi strelil, skuglo velikega kalibra pa to, medtem, ko sem prišel pa Hjagran, sem začel pa tudi golobe. Ker je tle takoj viden rezultat, ne, ni treba nič hoditi gledati na tarčo, ne. Ali ga zadanaš, ali ga pa ne. In je to je bolj atraktivno, tako kaj on rekel, ne. Pa tudi najbolj podobno tistemu lovu v naravi. Lejte, zadnje čase se tistemu lovu narave praktično, ko treba kar počas sprijazniti s tem, da ga ne bo, ne. Kaj ti male divjadi praktično nima nobena lovska družina tle okoli in od vsega tega streljanja je šrotem nam bo glavnom ostalo sam še tole. Slednja dva sogovornika sta tudi zmagovalca. Lovro Korošec med super veterani, torej med lovci starejšimi od 65 let, Rajko Andrijašič med veterani
nad 55 let, medtem ko je med člani največ točk zbral Franc Barbič mlajši. In sedaj odgovor, kdo je občinski prvak 2017. Občinski prvak v kombinaciji streljanja na glinaste golobe in streljanja z malokalibrsko puško na tarčo je 188 točkami Rajko Andrijašič iz lovske družine Medvode. In kakšna je bila sicer napoved slednjega? Kdo bo letos občinski prvak, lovska družina Medvode ali lovska družina Šmarna gora? No, gledajte, to ste prašala že, vendar to ni debate, to bo Medvode, LD Medvode. to je posto. In dejansko, tudi ekipni naslov občinskega prvaka, ki ga da seštevek točk osmih najboljših strelcev iz obeh družin, je šel k lovski družini Medvode. Obe družini sta lansko leto praznovali 70 let, vsaka s svojimi specifikami v rajonu. Zdaj imamo v glavnem srnjata, ne? Pa vrane. Zaječko je malo, no je srnjata, ne, žuzganitle pred nas. Ne. Kašen pršiček se najde vsak let, to je to, nič kaj dosti. In kakšna je problematika mogoče tega rajona? Ne, problematika so pa ljudje, ne? Šmarna gora je obludena z ljudmi, ne? Tako da dan in noč, tle je sploh nemogoče jagati več, ne? Tako da smo kar veliko lovišča zgubili s temi prihajalci, pol kolesarji, motoristi, razno, tako da res smo veliko zgubili. To je najbolj problem. Ja, v lovski družini Medvode pa bi brško ne potrdili, da so največji problem divje svinje in škoda, ki jo povzročajo. Medvoških policistov zaradi razbite pločevine v preteklem tednu niso klicali na pomoč, so pa kljub vročini precej aktivni tatovi. Tako je nekdo ukradel artikle iz trgovine, nekdo je ukradel denar v objektu, ukradli so tudi nahrbtnik in ulomili v hiši v Medvodah in na Golem Brdu. Na Golem Brdu je nekdo povozil divjad, na Osovniku pa se je v nesreči poškodoval traktorist. Zaradi več primerov drznih tatvin in vlomov v stanovanske objekte, medvoški policisti pozivajo občane naj ne nasedajo neznancem, ki jim ponujajo različne usluge, predvsem pa naj ne zapuščajo hiše, ne da bi jo pred odhodom zaklenili. Številki 113 in 080200 pa sta telefona, na katera lahko prijavite sumljive osebe ali vozila. Pri teh si poskusite zapomniti čim več podrobnosti in registrske tablice. Ob koncu še iskrene čestitke policistom in občanom, ki so v mesecu juniju prejeli medalje policije za požrtvovalnost in hrabrost. Med prejemniki so pomočnik komandirja Sebastian Mohorič, policistka Sanja Potočnjak in gasilec PGD iz Gorne Pirniče Mitja Jamnik. To je na praznični dan vsem. Če se še niste udeležili nobene od prireditev ob občinskem prazniku, pa tudi če ste se, v soboto lahko skupaj praznujemo še zaključek praznovanja. Trije pohodi do rojstne hiše Jakoba Aljaža v Zavorku so organizirani. Od kod in kdaj, preverite na videostranih. Nasvidenje.